lepo dobrodošli na predavanju o prednostih in slabostih akademskih družbenih omrežij. Z veseljem vam predstavljam dr. Dejana Jontesa iz Fakultete za družbene vede, ki nam bo danes pač predstavil to zelo zanimivo in aktualno temo, zlasti za raziskovalce. Približen časovni okvir, da je nje pripravil predavanje za eno uro in vas prosi, da že vmes, če imate, če se vam porodi kakšno vprašanje, karkoli, misel, komentar, da se vmes oglasite, da bo bolj interaktivno, bodo pa potem še na koncu bodo priložnosti za vprašanja. Tako da s tem bi jaz zaključila in predajam besedo Dejanu, prosim. Hvala lepa za povabilo. Z večino se že poznamo, ne, vsaj na vides. Zdaj, en del tega predavanja je malo fleksibilen, v smislu, koliko lahko gremo detalje, zato bi čisto na začetku naredili eno mini raziskavo z dvigovanjem rok, da vidim, kako publiko imamo v smislu uporabe teh omrežij. Zato me zdaj zanima, če lahko najprej dvignete roke tisti, ki še niste prisotni na nobenem od danes obravnavanja. Skratka, nimate profila niti na akademiji, niti na research vedu. Eden, dva, ok. A tisti, ki ste na akademiji, samo na akademiji. Samo? Okay. Ne, ali samo. Ne, samo. Na research vedu. Je, ok, drugi na obeh, ok, večina vas je na obeh, ok. Zelo malo vas ni. Zato ne bom šel, ne, pri sami predstavitvi omrežje, tej osnovni, to smo se z njimi tudi veliko pogovarjali, koliko to zadevo zastaviti, ne, ne bom šel zelo v detalje, da te stvari, ki so relativno preproste, kako narediti profil, kako uploadati, pač paper, ker to je bolj ali manj na samoumevno, da se pa hvala o tem pogovarjamo, ne. In tudi Mimi me je prosila, pač osnovno izhodišče, ne, tega današnjega srečanja naj bi bilo, da vas navdušim za uporabo tega. Jaz sem že na začetku rekel, da stvari niso toliko črno-bele in samo navdušujoče, zato je pač ta predstavitev sestavljena iz dveh delov, iz kritike in iz prednosti. Ne? In na koncu vam bom jaz povedal moje izkušnje tudi kot raziskovalca in moje stališče, da bomo to pač je. Tega stališča si ljeno in se bote pač ustvarili svoje. Ne? So pa zadeve ravno toliko, kot so koristne, verjetno tudi problematične. Ne? In tudi, kje se bolj vmes lovimo. Skratka, to bo poskus navdušenja za uporabo s kritičnim premislekom o tem. Preden prejdemo, zdaj, zakaj sem se osredotočil na te dve? Ne? Ti akademija in ResearchGate sta se pač vzpostavili kot absolutno dominantni akademski družbeni omrežje. Kot vidite že po teh številkah, akademija ima trenutno čez 52 milijonov uporabnikov in naglo rastejo. ResearchGate ima približno petkrat manj, okoli 12-13 milijonov in precej počasneje rastejo, ima pa veliko večji promet in to vam bom pa tudi pokazal. In izkušnje iz razvoja družbenih omrežij, drugih družbenih omrežij kažejo, da ko enkrat omrežje pride do takega statusa, ni veliko možnosti zdaj, da bi izpodrinilo eno čist XY omrežje. Ne? Skratka, ti dve sta se zdaj vzpostavili kot dominantni. Težko je napovedati, kako bo razvoj, ampak ni pa za pričakovati, da bi v kratkem roku, v roku 4-5 let, prišla zdaj tretja omrežja, ki bi imel več uporabnikov. Ne? Zdaj, Google Scholar je nekaj, kar tudi precej ljudi na srcu uporablja, ima profil, ampak Google Scholar ni čist družbeno omrežje v tem smislu. Ne? Potem je še par takih manjših, kot je recimo Mendeley, ki ga je kupil Elsevier, itd. Skratka, zaenkrat sta ti dve dominantni, malenko sta po področjih razdeljeni na akademiji, je bolj humanistika in družboslovje, čeprav seveda tudi naravoslovje. In ResearchGate je primarno medicinsko usmeren in naravoslovno, zato ker so pač ustanovitelji biologi, raziskovalci in medicinci. Je pa tudi ogromno družboslovje in humanistike na ResearchGate, ampak jaz sem ResearchGate malenkost bolj naravoslovni in akademija je malenkost bolj družboslovno-humanistična. Na akademiji je tudi precej več študentov, na ResearchGate so večinoma samo raziskovalci, profesionalci.
Ampak zdaj, preden preidem na ta dva, no, bi vam vse malo pokazal podatke za družbeno mrežo Slovenije na splošno. To so eno leto stari podatki, samo da si predstavljate širši kontekst, ker znotraj tega konteksta se tudi akademska družbena mrežja vzpostavlja. Ne? V Sloveniji pred enim letom je imel profil na Facebooku blizu milijona uporabnikov, te številke še rastejo in vsak dan uporablja skoraj 600 tisoč ljudi. Zdaj, te številke so še posebej velike, če upoštevate, da če odštejete recimo otroke do 10 let, ki jih ni gor, in če upoštevate, da starejši od 60 let bolj gledajo televizor, kot uporabljajo Facebook. Hočem to reči, med populacijo med 10 in 50, če vzamemo populacijo med 10 in 50 in pogledamo te številke, vidimo, da 70-80% ljudi uporablja Facebook. Ne? To so enormne številke. Ko delamo na mladih raziskave, ugotavljamo, da se tudi informirajo izključno prek Facebooka, ne? Da ne berejo pač druge stvari, tudi news sajtov internetnih, ne? To je tudi njihov vir informiranja. Skratka, lahko govorimo o popolni prevladi družbenih omrežij nasploh, teh širokih. Ne? In znotraj tega, tudi Twitter, Instagram, ki zelo Instagram je najhitreje rastoče, in še par manjših, ki imajo pa tudi nezamrljivo število uporabnikov. Znotraj tega so tudi akademska družbena mreža pač našla svoj prostor. Ne? Najprej, kot rečeno, kritika. Ne? Zakaj se pojavljajo tudi pozivi po bojkotu, predvsem akademija je trenutno bolj na udaru kot ResearchGate, in te kritike bi v dve, tri ali ne je prav dostrna. Ena je, prva je komercializacija, druga je kvantifikacija in tretja je pač samo značenje. Ne? Najprej komercializacija. Akademijo kritizirajo zato že od začetka, ker uporablja končnico edu, ne, in s tem konotira, da je izobraževalna ustanova. To končnico so registrirali, domeno so registrirali leta 1999, ko še ni bilo regulacije, leta 2001 so prepovedali pač podjetjem uporabljati končnico edu. In seveda ni nobena izobraževalna ustanova, ne, ampak je deluje po principih čistega startupa. Ne, pač, in isto ResearchGate. Ne. To je prvo. In pred enim letom je akademija, tisti, ki ste uporabniki, se opazili, uvedla del funkcij plačljivih. Ima pač premium, imate brezplačno uporabo in imate premium uporabo, ki ponuja nekatere dodatne funkcije, ki so po mojem mnenju popolnoma nekoristne, ne? In bomo še prišli do tam. In glavna kritika je podobna kot pri akademskih založnikih. Ne? Skratka, da najprej dobijo zastojne članke, ne, od raziskovalcev, skratka, vsi mi naše delo jim predamo zastojno in potem nam to v bistvu prodajo nazaj, ne, v enem delu. Skratka, ta komercializacija in zaračunavanje, ne, je najbolj trenutno na udaru. ResearchGate in akademija ima tudi oglase ob strani, ResearchGate jih nima. ResearchGate je zaenkrat še brezplačen, ampak boste tudi videli, zakaj je v celoti brezplačen in niti nima oglasov. Ne? Zdaj pa sam za predstavo, da boste spet malo konteksta ekonomskega povzarja poznali, je tukaj en članek, kjer so našteti zadnji investitorji v ResearchGate iz začetka tega leta, prispeva so $52 milijonov, in med njimi najdete Goldman Sachs, banko, ki je sodelovala pač v vseh bančnih aferah v zadnjih 20 letih, ne, kot vemo, ni nobena humanitarna organizacija, Bill Gates, ne, ki je očitno posod, in pa tudi Ashton Kutcher, ne, če gledate romantične komedije, pač hollywoodski igralec, ki v prostem času vlaga vaše znanje, očitno, ne, in investira. Zato. Hočem to reči, ne, tale družba že na prvi pogled vam pokaže, da to niso pač dobrotniki, ne, ki bi razdajali svoj denar, ampak so resni investitorji, ki na neki točki pričakujejo, da se investicija povrne. Ne. In zakaj je ResearchGate zastojen, akademija pa ne, tole še pridemo nazaj. Preprosto se da to razložiti rastjo števila uporabnikov. Ne. Obe omrežji se
začneta leta 2008 in kot vidite, prvih pet let je rast uporabnikov izjemno, izjemno počasno. Na sredini 2013, torej v bistvu pred kratkim, ne, je neka prelomnica in akademija raste veliko hitreje kot research-ke. Za startupe je značilno, da prva leta, dokler ne pridejo do neke kritične mase uporabnikov, pač ne začnejo zaračunavati vsebin in ResearchGate preprosto raste prepočasi, da bi lahko že na tej točki šel v nek premium subscription, ne, ali v oglase in je ta trenutek brezplačen. Ne. Zdaj, kaj se bo zgodilo v prihodnje, ne vem, ker nisem vedeževalka, ampak drugi primeri iz te branže nas učijo, da nič ni zastojn in da na neki točki pride trenutek monetizacije. Ne? Skratka, ko investitorji zahtevajo nazaj, zelo verjetno scenarij je nakup, skratka pripojitev nekemu velikanu, ali bo Facebook kupil katero od teh dveh, ali bo skratka ne vemo. Ne? Ampak dejstvo je, da je trend v smeri komercializacije, da se del stvari zaračunava, in da gre trend v smeri obrešenov. Temu akademija reče sustainable business model, ne, skratka vzdržen poslovni model, kjer pojasnuje, zakaj so za svoj začel premium subscription. Ne, vzdržnost pomeni pač, da je treba investitorjem vrniti denar. Tukaj imate primer oglasa, ki se vam prikazuje v strani. Pač to so Google Ads. Ne, in če imate premium subscription, se vam ti oglasi pač ne prikazujejo. To je prva kritika. Druga kritika, še tole, promet. Čeprav ima akademija v bistvu petkrat več registriranih uporabnikov, ima ResearchGate precej več prometa. To je ta rang 569 in 329 je število na lestvici vseh spletnih strani na svetu po prometu. Skratka, ResearchGate je od vseh spletnih strani, kar si jih lahko predstavljate, 329 na svetu. To je izjemno, izjemno visoka številka. Morate računati, da med prvih 100 najbolj popularnih strani po prometu je vse po pornografskih, recimo. Tu je pač, to je reality. Prvi trije so jasno Google, YouTube in Facebook. In 329. mesto za akademsko omrežje je izjemno visoka številka. Ne? To je izjemen promet. Akademija je pa približno 200-300 mest zadnje, ampak še vedno zelo visoko. Ne? Torej, promet na teh straneh je ogromno in kot vidite po grafu še vedno raste in tudi iz tega izhaja bolj ta moment monetizacije, plačevanja vsebin. Druga kritika je popolna obsedenost s kvantifikacijo. Zdaj, par primerov imam, ki sem jih poiskal med raziskovalci iz srca, ker imate tudi par najbolje obveščenih raziskovalcev na obeh omrežjih. To so javni profili in pač, da ne bom vse na svojih delov vam pokažem tukaj. Obe omrežje pač merita vse in kvantificirata vse do onemoglosti, vse obiske, vse downloade, followerje, to so vse v bistvu značilnosti drugih družbenih omrežij, ne, tudi Facebooka. Facebook ima prijatelje, tukaj so followeri. Ne, in kot vidite, Tanja Petrovič, ne, ki je med najbolj branimi na akademijo na svojem področju, je v top 2% znotraj svojega. Potem imate top 3, top 4%, skratka za vse se dobite nagrade oziroma je označeno, kam se uvrščate. Ne. Vsak paper, ki ga recimo poiščete, ima število bran, recimo tudi tukaj pri paperih imate, da se umešča za ta 2% itd. itd. Skratka, kvantificiran, značilno družbenih omrežij nasploh je popolna kvantifikacija, ampak pri teh je pa še izpostavljena in tukaj pri kvantifikaciji gre pa ResearchGate korak dlje od akademije v smislu, da si je izmislil svojo napol arbitrarno mersko enoto, ki reče RG score, ResearchGate score, ki je v bistvu enota, ki meri vaš znanstveni ugled. Sestavljajo jih, to enoto zračunajo glede na to, koliko so brane vaše publikacije, koliko govorov ste podali, koliko imate pač sledilcev in to je ustanovitelj ResearchGate-a, Iyad Matić, ki se uvršča
ki je na 97,5%, samo 2,5% raziskovalcev je boljših od njega. Ne? Zakaj so te točke problematične? Na RSE-ju, na London School of Economics, so skušali ponoviti to oceno, skratka, priti do nje, jo izračunati in so ugotovili, da je nemogoče. Ne? Par mestov so se trudili, da bi ugotovili formulo, ki je za to oceno, ne? Da bi skratka to ugotovili, kako je research gate izračuna in je, niso prišli do teh številk, kar pomeni, da so te stvari ne, bolj ali manj spet kvantifikacija, zaradi kvantifikacije same, ne? Merila naj bi pa nek vaš pač, ugled v akademske skupnosti. Ne? Potem imate spet indeks citiranosti, ki v bistvu ti citati, ki v ResearchGate reče citati, niso zares citati, no, ampak do tam še pridemo, in pa koliko raziskovalcev dosežejo pač vaše članke. Skratka, vsaka podrobnost se ocenjuje, kvantificira in to je samo v sebi že pač deloma problematično. In je povezano s tretjo kritiko, to pa se zaključim s kritikami iz vprašanja self-brandinga. Imate kar resne članke, v to danes ne bomo mogli zelo, zelo na širok, ker je to zmanjka časa. Če koga zanima v Social Media and Society, v prvi letošnji številki je šel kar dober članek, ki govori o tem, kako že sam dizajn Akademije Edu in tudi ResearchGate, ki ima podoben dizajn, v bistvu ne, spodboja in spostavlja ta imperativ samoznamčenja raziskovalcev in koliko v bistvu self-branding raziskovalcev postaja pomembnejši od raziskovanja samega. Ne. Zdaj vsi vemo, če smo realisti, da do neke mere se moramo ne, samo promovirati in se pač samoznamčiti, ampak ko to postane imperativ, ne, pa cilj sam po sebi, ko je nekdo boljši brand, kot je njegov research output, potem postane to problematično. Ne? In se že pač pišejo resne članke in delajo resne raziskave o implikacijah no, tega brandanja prek akademije in ResearchGate in podobnih. Zato zdaj sam pač izpostavljam, to ne bi prišel v detalje, ker ne vem, koliko to zanima. Zakaj sta ti dve omrežji tako popularni in zakaj sta se vzpostavili kot dominantni? V prvi vrsti zato, ker sta ponovili dizajn Facebooka. Ne? In zato vam tukaj dajem pač na mojem primeru. Če postavite vse tri profile drugo v drugo, vidite, da je dizajn in logika praktično ista. Ne? Profil na akademiji je zelo podoben profilu na Facebooku, mogoče malo preimenujejo kategorije in tudi ResearchGate se ne razlikuje zelo. Skratka, glavni ključ do uspeha in privlačnosti teh dveh omrežij je v tem, da so prav čas in uspešno zajahali ta val Facebookovega uspeha in z vsako prenovo dizajna se še bolj približajo Facebooku, ne? Ker dizajn se pa vsaj enkrat na leto minimalno spremeni. Vsak korak, ki ga naredijo naprej, je korak bliže Facebooku. To je pač razlog, to je en od razlogov za popularnost. Ne? Zdaj pa bi šel čez same te profile na hitro, da vam pokažem osnovno funkcionalnost. To bo za tiste, ki uporabljate bodi si samo enega ali nobenega, za tiste, ki sploh ne poznate, za tiste, ki uporabljate oba, vam bodo te stvari pač znane, ampak bom šel zelo na hitro skozi in pol bi vam pokazal plačljive funkcije na akademiji in pa par mogoče manj znanih in zanimivih, mogoče jih pa tudi že uporabljate. Skratka, dizajn in logika je zelo podobna, obe omrežje imata nek feed, skratka neko časovnico, če rečemo temu, kjer se prikazuje, kjer vam omrežje predlaga članke glede na vaše raziskovalne interese. Ko vi pač določite raziskovalne interese in ko sledite recimo 50 ali 100 raziskovalcem, se vam tu v feedu pojavljajo njihovi članki. Vsakeč, ko raziskovalec, ki mu sledite, objavljajo nov članek, ki ga vi dobite tu predlaganega in potem
spet lahko pogledate članek ali date samo follow, da mu sledite. Akademija ima zelo podobno funkcijo bookmark, ne, da se samo označite, ResearchGate ima follow. Ne. Logika je popolnoma ista, sami izrazi se razlikujejo. Obe omrežji, na obeh omrežjih lahko zastavite vprašanja, oglašujejo se službe, omogočajo vam direktno sporočilo nekemu raziskovalcu, če recimo nimate maila, pa bi radi stopili z njim v kontakt, lahko pošljete sporočilo. Skratka, prvi del je ta feed in drugi del je profil, kjer spet so stvari zelo podobne, malo se samo razlikujejo v organizaciji. ResearchGate na prvi strani profila dovoljuje 7 člankov, skratka izberete si lahko 7 člankov, ki jih boste izpostavili ali 7 objav, ki so pač drugim na voljo, če hoče nekdo videti vse vaše objave, jih lahko vidi. Sama uporaba je zelo intuitivna, uploada članek je preprosto, rabite manj kot 5 minut. In potem imate pa statistike, točkovanja itd. itd. do onemoglosti, analitiko in to bi vam pokazal pač še v nadaljevanju. Akademija ima pa zelo podobno, skratka feed, kjer se vam prikazuje članke glede na vaše raziskovalne interese, imate opcijo bookmark ali download, če so objavljeni v celoti. Mogoče glede avtorskih pravic in objavljanja člankov, kot verjetno veste, vas lahko, v bistvu, če vi objavite članek, ne, ki ni open source, kjer je recimo revija plačljiva, lahko ta revija zahteva umik iz akademije. Ne. Skratka, vi morate poskrbeti za avtorske pravice. S tem, ko jih uploadate na akademijo ali ResearchGate, ne prenesete pravic na njih, ne, jih pač ohranite. Vas pa lahko založnik preganja, če recimo tudi, če je vaš članek, če iz neke zaklenjene revije ali revije, ki članek prodaja, če ga vi v celoti uploadate, lahko zahteva umik. Ne. In to se je množično zgodilo, ko je Elsevier kupil konkurenta od akademije, Mendeley je takoj poslal na akademijo več 10.000 zahtev za umik člankov, za katere je imel Elsevier avtorske pravice, ker so pač ljudje dajali to gor. Ne. Zdaj, kako se temu izognati? Večina raziskovalcev uploada v celoti proof članke, skratka članke, ki so tik pred končno objavo in imajo watermark proof, ne, ker proof pa lahko uploadate in vas noben ne bo pa zahtev. Ja. Tudi če je absolutno identičen končni. Tudi če je absolutno identičen. Važno je, da ima watermark proof. Ne. Ok, velja enako za chapter in edited volume. Mislim, da ja. Kolikor vem, je pač pri proofih natežija in zato bote zelo velik teh uploadov videli, da pač uploadajo tekste, ki imajo nek watermark, ne, samo da ni pač končna objava, ki je zaklenjena. Če je revija open source, pač itak ni problema, lahko vse uploadate. Je pa zelo pomembno, zdaj, če se vam gre, da večate svoj doseg, ne, da čim več člankov uploadate full text. Ne. Če imate večino objav, samo z abstrakti, boste imeli po 10-krat manjši doseg. Skratka doseg in citirano se zares začnete povečevati takrat, ko lahko večino vaših objav uploadate v full tekstu. Ne. In zdaj, če se boste šli pač te profile, ne, če nimate teh načelnih zadržkov in če boste šli v to, potem je boljš, da grete all in, ne, pač na glavo, ne, in date pol, pač čim več stvari v full tekstih in si zares povečate. Akademija ima pri profilu malenkost boljšo organizacijo kot ResearchGate, ker si lahko razdelite na knjige, prevode, članke, poglavja, članke iz konferenc in je malenkost bolj pregledno, ne, še enkrat vse poglede v profil, pač vse beleži in vse šteje. Ne. Kaj je akademija uvedla kot plačljivo in koliko je pač koliko je ta naročnina, ta plačljivi del, s tem bi vam rad povedal, zakaj je nesmiseln. Samo pridem tja.
cena je manj kot 100 evrov na leto, 742 na mesec, plačljivo na leto. In tudi, če imate sredstva iz kakega projekta, če ne bi to plačali iz svojega žepa, vam zelo, zelo odsvetujem, da si naredite premium account, ker v bistvu ponuja stvari, s katerim zares nimate kaj početi. Ne? Malo boljšo analitiko, recimo, če vam dam konkreten primer, ko vam pokaže akademija, kdo bere vaše paperje, vam zakrije univerzo in recimo njegovo logo, pokaže vam kraj, pokaže vam, kateri paper je najdo, ne, in potem vam predlaga, da če kupite premium subscription, dobite pač celotno kartico vašega bralca. Ne, skratka, vse podatke o tem, kdo je ta član logo. To je glavna stvar, na kateri dobivajo te premium subscriberje. Druga stvar so citati, mentions, ne, pač tukaj vam spet omenja število, ne, koliko objav pač omenja, ne morate pa tega pogledati, ne, če imate premium subscription. ResearchGate te citate vam pokaže brezplačno, tudi točno kdo vas citira, ne, in v tem smislu je ResearchGate veliko boljši. Tudi search pri akademiji, basic search je zastojn, če iščete znake, ne, če hočete celoten search, morate spet imeti premium subscription, ampak ne vem, če je iskanje po akademiji tista glavna stvar, ki je bila vredna 100 evrov na leto, no, ker lahko pač poiščete po drugi bazi. Ne. Še ena stvar, ki jo ponuja v premium accountu, je, da vam iz profila neposredno naredi spletno stran. Skratka, vse te podatke, ki jih vi vnesete v profil, potem preoblikuje in generira neko tako, tudi nek dizajn, ne, pač spletno stran. Zdaj, tukaj je akademija paradoksalna, ne, v smislu, da v bistvu pravijo, da so spletne strani brez veze, ne, ker se citirano zares na njihovem družbenem mrežu povečuje, ne, in prav to primerja s kontrolno skupino raziskovalcev, ki imajo spletne strani, hkrati vam potrebo vsem prodati spletno stran. Ne. Ampak ok. To so te plačljive funkcije, no, in zato mislim, da trenutno ni nič takega, da bi se vam plačali ta premium subscription naročiti. Ta osnovni del bo pa pri družbenih omrežjih vedno zastojen, ker je logika družbenih omrežij ta, da more število raziskovalcev konstantno rasti, nikoli ne bojo celoti plačljivo. Ne. Ta basic del ne bo, bo pač vedno zastojen, mogoče bo pač dodalo glase. Kaj so novosti in nekatere mogoče zanimive dodatne funkcije, ki so brezplačne? ResearchGate je ravno s to finančno injekcijo, ki sem vam prej kazal, dodal funkcijo projektov, da lahko v bistvu vaše paperje in objave date pod okrilje projektov in potem tudi sam projekt promovirate, ne, in znotraj projekta dajete projektne update, bodi si objave iz konferenc, članke itd. To se mi zdi kar zanimivo, lahko vse sodelavce na projektih date. Ne. To je ena taka zanimiva stvar, ker tudi pri nas grejo stvari v to smer, kot veste, ARRS zahteva, da imam vsak projekt spletno stran, da se ne rezultati, diseminacija rezultatov itd. In mogoče lahko pokažete to projektno promocijo na ResearchGate-u, bi se mogoče dali tudi vključiti pod diseminacijo rezultatov, kjer je to treba prikazovati. In to je ena taka, po mojem, kar zanimiva, no, in uporabna zadeva. Še ena je CV, ki ga omogoča ResearchGate, predvsem zato, ker na ti solidno oblikovanega in nimate dodatnega dela. Če imate vaš profil na ResearchGate-u, koliko je to urejen, v smislu, recimo, da ste vse objave pisali z istimi črkami, da nimate ene s caps locki, ene z malimi, ne, ker bo pač eksportil v istih črkah, potem lahko z enim klikom vaš profil eksportate v obliki CV-ja, recimo, da ga morate kdaj hitro narediti za kak projekt in se vam ne da lažda updateati in vam v Wordu celoten ResearchGate profil da v obliko CV-ja, tukaj imate pol prostor, da dopišete podatke, ki jih pač nočete deliti z njimi, ne, in jih naknadno dopišete, potem so pa v nadaljevanju v bistvu vse vaše publikacije. No. In če imate res, recimo, urejen profil, dobite z enim klikom
kar soliden CV, pač oblikovan po vseh standardih. Te skore lahko to zbrišete, če vam ne paše. To je ena taka funkcija, ki se meni zdi koristna. Akademija ima pa že kar nekaj časa funkcijo komentiranja, možnosti komentiranja. Vi lahko nek draft paper naložite in date nek časovni okvir, recimo en mesec, in prosite, povabite recimo kolege, da sodelujejo v diskusiji in da komentirajo vaš draft. Ne? Zdaj, koliko je to v praksi uporabno, koliko dobite koristnega feedbacka itd. itd. ne vem. Ne? Je tudi malo odvisen, kak je ta vaš krog sodelavcev, oziroma teh, ki jih povabite, načeloma pač saj na papirju bi lahko to bil nek forum, kjer bi lahko tudi dobil kak pameten komentar na nek paper, ne, in je zanimiva funkcija, ne vem pa, nimam pa sam izkušen s tem, da bi vam rekel, da je to nekaj zelo koristnega. Vidim pa, da kar vedno več ljudi to uporablja in odpre neko diskusijo, dolože pač nek paper v draft verziji in povabijo pač kolege komentiranje paperje. Analitika, obe omrežji omogočata analitiko, ki bi bili vsi marketingeri ponosni na njo. Ne? Vsak klik je zabeležen, po dnevih lahko gledate, kdaj pride kak citat in kdaj je kdo prebral kak vaš članek. Zdaj tukaj lahko grete v to, da v nemoglosti, to je čisto odvisno, koliko se nam s tem lup ukvarjati. Ne? Nek tak pregled je lahko resen, da se da tudi izgubite na teh številkah in so kvečemo kontraproduktivne, ne, zato pač jaz nisem fajn detaljna analitika, ne, tukaj še par primerov, vsak teden dobite na mail povzetek, ne, vašega uspeha in branosti. Research gre tisto, recimo, pošilja na mail, ne, koliko je v zadnjem tednu najbolj bran paper, koliko več ima v bistvu branosti itd. Skratka, tu sta v mreži popolnoma identična logika. In to je tudi mogoče, če se kdo sprašuje, no, katero uporabljati, je v bistvu čist stvar okusa, oziroma manj tudi discipline, ker niso čisto disciplina, ki so zastopani, ampak so toliko podobni, logika v ozadju je toliko podobna, da je v bistvu vsem, oziroma bi bilo najbolj, če obe, ne, če že. Še en primer analitike, ne, ki vam pokaže, to je spet akademija, ki vam za 30 dni pokaže zastojen unique visitor, je downloaden, je koliko gledal, iz koliko mest, iz koliko držav, če hočete za celo leto pogledati spet, lahko prejedate v premium account. Ne. Po državah vam da razrez all time in 30-dnevni razrez itd. itd. Skratka, vsak se vidi. Še ena pomembna stvar so obvestila. Ne? Zdaj ne vem, koliko imate sami s tem izkušen, mogoče tudi negativnih, obe omrežji pošiljata bistveno preveč obvestil. To se sicer da v nastavitvah deloma regulirati in malo izklopiti, ampak ne vem, mogoče ne boste pol povedali, koliko se sami zares s tem ukvarjate in koliko ste šli to izklopiti. Moj nasvet bi bil, da ne uporabljate primarnega maila za to, ne, skratka službenega. Če pogledate v enem letu, jaz vam ločen mail, je bilo samo od akademija pa research.geta 4600 mailov v enem letu. Ne. Na dan jih je po 5 do časih 10. Vsak, ki te poišče na Google, ti pošle mail, da te je nekdo iskal. Ne. In zato bi bil moj nasvet, če že, da za te dve uporabljate Gmail, da si naredite pač Gmail račun in se logirate, ker Gmail ima naredi pa posebno mapo in vam ne smeti v bistvu primarnega maila. Ja. Jaz bi samo podelila svojo izkušnjo, ker jaz uporabljam Gmail kot skupni inbox tudi za poslovni email. Uh-huh. Torej, poslovni email mi prihaja v interfejs Gmail. Aha. In Gmail avtomatično vse od akademije in ResearchGate da v social mapco, ki je ločena od osnovne, tako da ne moti in v bistvu to social mapco itak enkrat na mesec je treba spucati, tako da ni, da se junk nujno. Naprimer v Gmailu
se ne nalagađa. Ne, če imate Gmail, je stvar enostavna, ne, če, se, če ima pa kdo profil z Zmailom ali kakrim drugim, pa mislim, da kar trpite. Vseeno vsakmu odjemalce pošte, spet ne to lahko narediš. Ja, mislite, smart folder, da meče eno. Ja, blak, ne, mislim, da je to kar advanced, no, za ene, ampak vem, da pa ne. Integracija, da ti sklopat vsa obvestila. Ja, sem se... Vključi vsa obvestila, pa imaš na velik problem. Ja, vem, da se da, ne, sam spet se to vas sprašujem, ne, če ste si, če grete na stavitve, pa izklopite, se ja. Sam to, ja, ne, pa... Če možeš pobegne. Ja, ne, če ne naredite tega, ne, sta pač keči, ne, kot vidite, zelo pretirano. In tukaj me je, zač to simple reši. Še... Pozitivne stvari, ne, oziroma razloge, ne, zakaj naj bi to uporabljali, vidnost, povečevanje, citiranost in poraba časa za to, ne, ok, poraba časa ni pozitivna. Akademija je naredila raziskavo, to je pač njihova raziskava, torej ni ravno zaupanje vredno, ne, vsem, v kateri trdijo, da v petih letih, in že na prvi strani imajo povedo, zdaj imajo definicirano številko, v petletnem obdobju za 70% povečate svojo citiranost, če imate akaunt na akademiji, v primerjavi s tem, če imate samo osebno spletno stran ali inštitutsko ali karkoli. Zdaj, kot rečeno, ti podatki so nepreverljivi, ne, jaz ne morem reči, da držijo ali ne držijo. Moja izkušnja, kar se tiče tega, je pač pozitivna. Ne, tudi vidim sam, ker vidim neposredno, sem videl neposredno povezavo s tem, ne, kdo je download the paper in pol, v bistvu tudi citat. Jaz osebno imam vse 3-4 citate v kar pač ne XY revijah, izključno zaradi akademije. Ne? Ampak to je čisto osebna impresija, to bo vsaka izkušnja drugačna. Zdaj, po občutku bi vam rekel, ne, vidno se absolutno poveča, zagotovo se poveča, ker tudi v vseh iskalnikih ResearchGate in Akademija zelo visoko kotirata. Ne. Če vam dam tukaj na primer vašega raziskovalca, Matjaža Kuntnerja, recimo, če njega upišem na Google, je peti zadetek njegov ResearchGate profil, ne, zato ker ima pač ResearchGate profil z izjemno visoko oceno in z izjemno visoko citiranostjo. Ne. Skratka, dejstvo je, da se vidnost vašega dela, dostopnost vašega dela se enormno poveča in s tem posledično tudi citati. Če se poveča za 75%, ne vem, ne, gotov se ne zmanjša. Koliko so zdaj danes sploh citati pač pomembni v smislu projektnih prijav, vidite, da je bolj vi sami. Ne. A ja, mogoče še tole, tukaj povite citate pri ResearchGate. Ne? Pri ResearchGate, to, čemu ResearchGate reče citati, niso naši stikri s citati, ampak so omembe. Akademija temu reče mentions. Ne? Vsaka omemba v članku, tudi autocitat, je po tej terminologiji ResearchGate citat, ampak še vedno, recimo, če je v ResearchGate 2000 citatov, je v Secretsu potem okoli 1000 citatov, ne, teh ta pravih, ki jih Secrets šteje. To je še vedno pač izjemno visoka številka in tudi 20 tisoč dan, ali pa 20 tisoč dan dolgo člankov so enormne številke. Ne, in, ja. ResearchGate pravi, da če objaviš slike posebej poleg članka, da se poveča branost oziroma gledanost za, ne vem, z mislim številko 40%. Ja. To pomeni, da so ljudje gledali slikce ali da so še dejansko članek brali. A je to kje zapisano? Ne? Zdaj ta rit, ne, ki tukaj piše rit, je, da je nekdo, recimo, če ima tukaj naštetih članke, da je nekdo kliknil gor in bil nekaj časa gor, ne, da ga ni sam preskrolil. Zdaj, ali ga je pa prav bral, ne, ker ta read ni download, ne? Ma read, potem je download, ne? Potem je pa še citat. Ne? To pomeni, da je nekdo kliknil dejansko gor in vsaj abstrakt prebral. Ne? Zdaj, ali je pa pol bral, ne? Cilo ali pogleda ne? Pogled slike. Ali pa pogleda slike, vedno, ja. Ne? Pa se to sprašuje? Ne vem, ne vem, da program. Ne? To vse zabeleži kot read, ne? Ampak vsem, pač, gotovo pa to, kar to verjamem, da poveča, če bi dali slikce isto, kot če imate tukaj. Vse, kar je vizualnega, ne, to je čisto v bistvu uporabniška izkušnja, vse, kar je vizualnega, pritegne pač uporabnika, da bo gar tikal. In tu se zagotovo poveča.
hočem to reči, no, vidnost, doseg vašega dela, ne, se zagotovo in absolutno enormno, enormno poveča in to se mi zdi pomembno pač v času vedno večje specializacije znanosti, ne, vedno večje produkcije, ko niti ne beremo, recimo, kaj kolegi na inštitutu napišejo, ne, pogosto, ker nimamo časa, ne, ker je toliko vsega in posledično se verjetno pač s časom tudi poveča citiranost. Ne. Gotovo nima negativnega vpliva na citiranost. Zdaj, koliko ima pa, ali ima 75, ali ima 40, tako da škoda. Ja. A je mogoče to že na domestek založbe, katerokoli teh odmrežic? Se pravi, da ljudje objavljajo članke gor, ne da bi bili objavljeni v revijah, knjigah. Zdaj, pač, potem bi bil to nek drav, ne, ali pa nekaj razumite, pač večina teh je objav v ne. Razumem, ampak ali se že citirajo članke, recimo tako, da so bili objavljeni zvorno akademija ali pa ResearchGate? Če smem komentirati mladina, torej to so lahko tudi ljudje, ki so že doktori, preprost ne loč tega in citirajo v doktoratu na točni, priznanje univerzi, imaš citat v doktoratu, ki je link HTTP, bla, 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 akademija. Torej, z tega stališča, da dejansko ne ločijo več, kaj gledajo in bo prej ali slej se bo to zgodil, to združenje akademije. Mislim, da se bo to zlil v eno. Ja. Je moje mnenje. Ja, to so gotovo, ne, to zdaj lahko razpravljamo, kar bo v prihodnje, ne, gotovo je to nek trend, ne, proti katerimu gremo in to so, tu se pač absolutno strinjam, take stvari se dogaja. Ne vem pa zdaj, če je to že dominantno v smislu, ne, da je to glavno praks, se pa dogaja. Ne. Isto kot se dogaja, veste, ta družbena mreža so raje za vse te fake publisherje, ne, in fake journale, ne, ki jih imate cel kup teh predatorske, ne, ker tukaj ni regulacije, ne, tukaj vsak dela karkoli. Ne, in tukaj imajo še eno možnost za razširjanje, pač, ne, tu so vse te slabe vrti pasti tega, če hočete, ne, in tega je veliko. Ne, ne vem pa, če to kaj odozema temu koristnemu dobro medije. Zdaj, glede porabe časa, ne, ki jo bote porabili za menedžiranje teh profilov, to je najbolj v bistvu subjektivna stvar in je najtežje reči, ker je popolnoma odvisna od vas. Ne. In tukaj imate tudi sami več izkušenj. Zdaj, družbena mreža, slabost družbenih omrežij je, da so zlahka zasvojljiva v smislu, da ne, potem vsak dan malo pričakirate gore in tudi, če gledate vsak dan za 5 minut na vsakega, ne, je to veliko, veliko preveč časa. Ne. Načeloma pa, če kontrolirate, ne, če dobro nadzorujete svojo porabo časa, se da nek spodoben profil, rečemo s 30 članki, narediti v eni uri in potem, če ga eno leto pustite pri miru in ne grete gor, bo vaš profil čisto lepo živel brez vas, ne, in imel svoj vpliv. Skratka, hočem to reči, da se tudi zelo malo investicija časa, ne, da vložite tisto uro v nek urejen profil in ga enkrat na leto upgradate, če vas pa potegnejo noter, ne, da skoč čekirate, je pa lahko je pa lahko slabo. Ne? Zdaj tudi, mogoče tudi vprašanje, katero uporabljati. No? Tukaj vam sam svoje izkušnje povem in malo glede na kritike. Če vas tiste kritike ne prizadanejo do te mere, da imate popolno odpor do tega, ne? In ne bote šli nikoli gor, potem je najbolj logično, da grete v celoti. In da imate oba profila. Zato, ker če imate enega, vam bo vzeli pol časa manj, da to vse skupaj pestate še na drugega. In tudi, če enega primarno uporabljate, če ste bolj, če imate več ResearchGate in če ga bote, če bote večkrat šli pogledati, če si naredite še akademijo in grete enkrat na leto na akademijo, bo s tem dejansko največji učinek, ker publiki sta pa deloma ločeni. In s tem, če ste na obeh, naslovite v bistvu pol dejansko več ljudi. In moj nasvet bi bil, če se boste, vse večinoma se že greste, sam na ResearchGate to je 132 raziskovalcev iz RCA, če sem prav preštel, na akademiji je malo manj, ampak to je zelo veliko. Če se greste pač to uporabo, bi bil moj nasvet, da se greste na obeh omrežjih,
ampak izjemno, izjemno časovno ekonomično. Tisto drugo, si pač naredite profil in ga mogoče enkrat na leto update-ate z vašimi novimi članki, drugače pa niti ne gledate tega pač primarnega, pa koliko pač ste navajeni, da te stvari kontrolirate po možnosti pač čim manj. Pa še ena stvar, no, ki sem videl, ki je pa v bistvu malo bolj institucionalna kot individualna, ampak je pa bi bilo pa mogoče fajn, tudi individualno, če si, ne, če si uredite, recimo pri imenih inštitutov je popolna zmeda. Ne? Ko vtipkate zrc, imate v bistvu tudi isti inštitut v petih, šestih variantah natipkan. Ne? Ali eni so zatipkani, eni so po slovenski, eni so po angliški, eni so drugač premirovani. In potem, ko pogledaš vseh teh 132 raziskovalcev iz zrca, se zdi, kot da je 132 inštitutov, ne? Ker je praktično vsak se je drugač napisal svoj inštitut. Tukaj hočem reči samo zato, da če vas nekdo išče po institucionalni pripadnosti, ne po osebni, da vas ne pozna, vas bo prej našel, če bi recimo vsi iz inštituta za kras imeli poenoteno angliško ime itd. Ampak to je pol bolj vaša stvar. Ker včasih nekdo išče po instituciji, ne po tem, ne, isto kot jaz, ker ne poznam vseh, sem napisal pač zrc in mi je dal vaše. To je research gate, mislim, pa research gate. To je research gate, da, tukaj vas je... Zaradi tega, ker na akademiji, mislim, ko sem se jaz registriral davno leta nazaj, je bilo tako, da je si samo institucijo zbral, ne, si samo poklikal, nisi nič dopisoval, ne. Pa zdaj se da, mislim, da se da, zdaj se da, ja. Vedno, takrat je bilo samo scientific research center. Ja. Ok, zdaj tukaj bi jaz še malo vas povabil v diskusiji, komentarje, to je neka pač osnovna predstavitev. Kot rečeno, zelo, ker ste večinoma že uporabniki, zelo redki, da ne, je bil dogovor z njimi, zdaj, da ne gremo v vse, kako uploadati paper, kako se dela profil, ker te stvari so bolj manj samoumevne. Če bi še kako temo načel, če bi kaj še daj zelo. Ja, mogoče sem še eno. To je v bistvu mogoče celo edina ta prava prednost akademije, ki jo sam vidim, mislim, res je tukaj sploh ne poznam, ker imam te profile, ker je tako zelo redko, da kje sem sploh poklikal, je ta, da se da poleg sledenja raziskovalcem, se da slediti temam. Kar je, se pravi, da ne vem, imaš neke keyworde, recimo, ne vem, si zmišljujem za področje, ki ga jaz delam, ne vem, kontinentalna filozofija, biopolitika in tako naprej. In skratka, kar je edino dobro, da v tej masi objav, v kateri živimo danes, da imaš ne vem, vsaj minimalen, pa še neko poln pregled nad nekim področjem, kaj se dogaja. Skratka, da daš sledenje nekim temam, ki te potem obveščajo članki, ki so ti pod temi keywordi objavljeni. Recimo, ne vem, približno kot Scopus, recimo, tam je tudi, če daš keyworde, ti recimo, kar je boljše, kot če moraš po vsakem založniku posebej, recimo, da bi po Sage-u posebej, Taylor & Francis posebej, šel gledat članke, ki so na določeno temo. Ja, mislim, hvala, da ste to načeli. Zdaj, to obe omrežje omogoča, da ne, tu naštejete vaše pač področja, ki vas zanimajo, ne, in, ampak problem je to, kar ste rekli, ob tej neverjetni specializaciji, ne, ko gre vse discipline, ne, vsa polja v take, se razcepijo na prav faktorje, ne, je zares umetnost definirati ta področja, da dobite tisto, kar vas zanima. Ne. In od tega, koliko dobro v bistvu definirate vaša raziskovalna področja, toliko bo koristen vaš ta fit, ki vam bo predlagal to. Ne. To, kar ima tam akademija Follow, ima tudi research gate par opcij. Ne. Predvsem pa vam predlaga to po ljudeh, ki jim sledite. Ne. Če sledite, ne vem, 50 top raziskovalcev iz vašega področja po svetu, ne, vam bo predlagal v bistvu vsakeč, ko uploadajo nov članek, vas bo pač opustil. Ne. In lahko ali po ljudeh, ali po področjih, pač kombinacija tega vam potem da neko dobro stvar. Zdaj, moja izkušnja tudi s tem je spet zelo, zelo pozitivna. Ne? Parkrat se mi čisto naključil v akademiji in v research gate-u so se mi pač
pojavili članki, ki so mi v tistem trenutku zelo, zelo prišli prav in jih drugače ne bi našel. Ne. Jih recimo niti nisem iskal, pa vidiš, da je pač šel nek članek, ki je zelo zanimiv. Ne. Je pa res, da je ta produkcija je pač enormna in da v vsem tem zasudom s članki je težko. Tako prvo bom samo podelila izkušnjo, ker sem v priliki v istem času začela filati akademijo in ResearchGate. In ker mi je akademija nekak bila bolj priročna in tako naprej. Zanimiv rezultat je bil bolj, ko sem se jaz ukvarjala z akademijo, naprimer profiliranje svojega profila, pisanje keyworda, pa iskanje drugih ljudi in delanje te mreže. Bolj smislene so bile vsakotedenske priporočila akademije, kaj naj berem. In zdaj, ko je to že razvito, je mi v bistvu zelo korisno. Bolj pogosti vir informacij kot Google Discover, ker se mi že nalagajo v bistvu te teme, ki jih jaz, ki bi jih itak iskala. Imamo v bistvu vprašanje, če imate kakšen nasvet glede strategije. Če se že gremo tega, da dajemo gor in tega self-brandinga in vse to, kar nam je kritično obljak, ampak če že izgubljamo čas, pa vsaj nekaj, ne vem, kot strategije za kupovino letalskih vozovnic. Naprimer, kdaj je ta dober trenutek kupiti karte za neko dobro ceno. V tem smislu, ja, ampak res. Ker, naprimer, to je ključno. Ker sem zasledila, ko sem naprimer neki članek dala gor, ampak nisem takoj pripopala PDF, ni bil bran. Ko sem ga pobrisala, pa ta isti članek še enkrat uploadala skupaj s PDF-om, je kar nekrat porasla branost. To pa delajo zelo pogosto. Ljudje, da enostavno na tedenski ali pa ne vem, na mesečni ravni snemejo svoj članek dol in ga še enkrat prilepijo gor. Zato da gre na newsfeed. Spet prijo newsfeed in so spet ljudje obveščeni. Ampak v tem primeru se podre število brana, če je naprimer bilo veliko število. Ne samo to, kar pravite, kdaj date. Ne? Če date na robe trenutek, čez vikend, ne? Bo šel v prazen. Ne? Tukaj so, to je isto kot na Facebooku, tu morate timing zadeti in čez vikend, ne, tudi raziskovalci ne brskajo po akademiji, ne? Ker če zleti v newsfeed v trenutku, ko ni ljudi gor, pa bojo spregledal. Ne? Skratka, absolutno je boljš čez teden in absolutno je boljš večer. In to, kar pravite, pač če že... Čez večer. Ja, če se vrdanski. Ja. Isto je kot objave na Facebooku, ne? Bo Agata povedala, da pač je ful dobra in če za dve uri zgrešiš, bo šla v prazno, ne? Če ne znaš timing zadeti, bo poprečna objava dobila svojo pozornost. Ne? To je pač podrejanje akademskega polja, medijskemu polju, ne? In temu se na nek način ne moramo izogniti. Ne? Sploh, če hočete, da se jih večam. In to, kar pravite, če ne mislite dati full paperja, ne? Če sam je škoda, da dajte. Ne? Pač, boljš, da naberete tiste materijale, ne, in boljš, ne vem, meni dajo samo angliške, ali slovenski sploh ne, ne, ker je premalo področje, ampak to je zelo odvisno pač od discipline, ne, zdaj, če se ukvarjate, če ste slavisti, logično to ne pride upoštevam. Ampak eni imajo tako strategijo, da sam svoje angliške, sam tuje objave dajo, bar, tudi če imajo veliko slovenskih, ne. Ampak ja, to, če ni nobenega učinka, mogoče pač, ja, ponovite in v drugem času in pozdate še enkrat. Ampak stvari dejansko deluje na ta način. Lahko nek tekst izleti v prazno in isti tekst v drugem trenutku doseže nek učinek. Ne? Kaj je še takšen siguren tip? Nič ni sigurno. Ne? To je ta moment nepredvidljivosti je tak, da to je learning by doing. Ne? To se pač učite glede in tudi se razlikuje glede na vaš krok. Vsak more to sprobati in videti. Ne rada ta vaša strategija pri nekom iz, ne vem, filozofije ali pa iz biologije, pa da ne bi delovala, ker da tam raziskovalci drugače funkcionira. Ne? Skratka, vsak more malo tudi sprobati pa spoznati. Ne? Izvolite. Kot ena strategija, ki se mi je obrestovala. Jaz sem bila med tistimi, ki sem si dala samo veške članke gor in da nisem zadovoljna z dosegom. Potem sem dala še slovenske in angliške abstrakte in se je zgodilo paradoksalno, da so bili angliški bolje gledani, sledeni in brani in so se mi celo javljali
dosti prestižni avtori na mail, na srčarski mail, na službeni mail. Če bom tiste članke slovenske zaradi abstraktov prevedla v angleščino, ja, oziroma so šli potem zaradi teh abstraktov brati tudi angleške članke, ki jih te recimo niso. Tako da so neke te strategije, tako da jaz mislim, da je fajn oboje. Ne? Jaz sem, ko sem imela samo angleške, bez zaradi tega, da bi prišla do citatov, ni bil tak uspeh, kot zdaj, ko sem dala še slovenske z angleškim abstraktom in so tudi angleške veliko bolj brani in celo citirani z strani, ja, za moje področje, kar dobrimi referencami. Jaz imam ista izkušnja, pa sem, ja, slovenski z angleškim abstraktom, sem, ne vem, dobil cel kup full text requestov, ne? Pač pravi, sem pač odgovoril, da je samo slovenščina, ne, in to sprašuje, kdaj bo. In tudi enkrat čisto random, to, kar ste omenili, en pač ameriški avtor, sicer najši, ampak dosta uveljavljen, mi je pač pogledal enega članka, prav poslal mail, ne, na služben mail, da mu je bilo pač nekaj tam zanimivo in pa zdaj sodelujemo. Ne. Skratka, tu so take stvari, ki, mislim, to deluje, ne, to ni neke mistike, ne, pa da je sam fan okoli tega. Ne. Dejansko te nekdo lahko najze, ki ti drugače nikoli ne bi v Sloveniji našel. Ne. Je pa malo pač odvisno tudi od spretnosti pa od takih. Ne. Ampak vse to vidimo vsi, pač poskušate, ne, pa se pač učite, pa ste, vse to je vse intuitivno, to ni nekaj znanosti od zadnje, ne, to morate malo pač počutiti, pa sproba, tukaj ni težke znanosti, ne, in se pač učite, ne. Imam še vprašanje glede ssrn.com, ker so, aha, to sem opazila, da eni raziskovalci, naprimer politologija, pravo iz UK-ja, uporabljajo, to je v bistvu platforma za uploadanje člankov in to ljudi uporabljajo, ko naprimer imajo draft, ki še ni čaka na objavo, da v bistvu naprej promovirajo. Poznam, več kajčem. Sam je pa velik, je še več teh nišnih, ne, po področjih, ki pa in tam je čist, če vidite, kaj je koristnega za vas. Kakšne je vaše izkušnje glede prav teh draftov? Naprimer, ali jih objaviti ali čakati, da je polna objava, pa te daj objaviti? Tu spet, mislim, težko reče. Jaz se nimam, jaz osebno drafta ne bi dal pa. Ne vidim pa težkega razloga, če vidite, kaj je tem, da bi ga dal. Ne vem, vidim, da kar veliko ljudi da in prosi za komentiranje. Gotovo je to nekaj, kar lahko poveča, ne, to pričakovanje, pa bolj vpliv tistega članka, ko enkrat pride. Ne, to, še zna se, če nimaš sogovornikov srednje. Ja, recimo, ne, če se s takim področjem ukvarjate, da tu nimate sogovornikov, pa date nek graf v komentiranje, je pa to, mislim, ni pasivna skupnost, ampak je zasičena skupnost, v smislu, da je teh draftov velike vprašanja, kot si da res, da je vzel nekaj čas, da vam bo nekaj pametnega napisal. Ne, pač, ampak načeloma orodje to omogoča. Tudi odvisno mogoče kdo od tega, recimo na akademiji draft session, da mu ostali komentirajo. Ne? Mislim, zgodilo se mi je to, da eni recimo manj znani, načeloma manj znani raziskovalci so tudi to naredili, ne? Pa so dobili zelo veliko manj odzivo kot, ne vem, recimo en avtor, konkretno vem kateri, ki je tudi, mislim, da že ne trikrat naredil, to pa je dobil ogromno odzivo. Ne? V smislu, da je kaj, akademski celebrity, da je pač nekako znam. Mogoče, no, ker mislim, ne znam tudi. Ja. Je pa danes, ko to sem sam še potem dodal, mogoče, če smem en stavek, da je, da se je to, ne vem, Elsevier recimo do zdaj bil edini, ki je to proti od akademije zahteval te umike, ali... Verjetno je še kak drugo. Kaj namreč, gre se za to, v bistvu za korporativni vojne. Na eni strani imamo akademijo, ki v resnici jemlje profite založnikom, ne? Zato, da ustvari svoje. Zato, da ustvari svoje, seveda, ne? Ja, nekotovi je, mislim, Elsevier je bil najbolj množičen, ker je pač kupil konkurenta od akademije, ne? Nek Mendeley, neko manjše pač omrežje, ne? Gotovo so pa tudi, kak je drugi, ne? Se bojujejo proti tem, ne? In tu, v končni fazi lahko terjajo vas, ne? Sam ne vem, kako se popimo založniku dati, ne? Če date nekaj kar, za kar ima, ne, založnik copyrights, lahko vidijo, tudi vam težite, ampak ne vem, če bo prav sankcije. Pač
umikal, ne, če že. Ampak to, ki je tega akademija prepravljen, res je sta preplavljena s full tekste, ki zagotav nimajo pač rejenih vseh pravic in to je taka množica tega, da so pomagali založniki že malo pobupali oziroma itak računajo na te institucionalne naročnine, ki... Tako da je, tu je boj pač vseh, kot je vsem. Sam raziskovalce mi je omogočil. Ja. Ja, če bi s Mendelejem, če sem se to zapravljeno zapomnil, bil problem še v tem, da je bila to odprta platforma v razvidu okviru univerze, ki so pa potem prodali, ne, korporaciji. In raziskovalci so v Mendeleju kot neko odprto platformo svoje delo zelo entuzijastično polnili, ne, omogočili tudi iskanje citatov noter, ne, in potem je pa to naenkrat postala vsa tista osebina zasebna last korporacije Veseli, ne. In potem so pa še to tožba se šli, ne, so pač zadržali samo zase, ne, vsa osebina. To se lahko zgodi, ne, neko odprto platformo vlagaš noter, potem pa tisti programeri reče, da mu pa to monetizira, ne. No, mislim ti, da imamo vendar da tudi raziskovalci, ki je tega, da ne služijo samo založniki in lastniki teh spletnih strani. Recimo, jaz ne vem, kakšne strategije ste vi udirali, ko ste prišli do članka, do katerega nismo imeli dostopa. Moja strategija je bila vedno prositi nekoga, kolega v tujini, ki imajo drugačen dostop, če mi čisti članek pošle. Zdaj se s tem ne ukvarjam več, lahko grem na ResearchGate in tudi, če avtor nima tega članka še uploadanega, mu pišem in mi ga vedno pošle. Vsak je vesel, če kdo vpraša in je stvar postala res zelo, zelo preprosta in tudi za nas raziskovalce izjemno ljubka. Ja, mislim, z tega vidika tudi, ne, za študente, recimo akademija, mislim, pač daje, ne, gore, da se poište na akademiji, ne, in prav povem, da ta avtor ima vse full text, ne, poište, pač logirajo se prek Facebooka, ne, ki ga imajo vsi, ne rabijo si ustvariti nekega posebnega računa in to je neka iskalna platforma, kjer so stvari glavne, to je zagotovno, mislim, v smislu, da nismo plačani, ne, pač, da vsaj drobtinice ne padajo v to smer, ne, v tem smislu, drugače, po mojem ceni, no, koristi še vedno, ta trenutek je še vedno več koristi, kot je pač negativnih strani, ne, jaz sam pač spodbujam upravo obeh, ampak s tem kritičnim premislekom oziroma zavedanjem, da, ne, da ni nič za svojim in da nekdo služi v zadbi in pač tudi, da sem stvari vsaj malenkost problematičen, no, je pa ta trenutek še koristi, pa še pretehta, ne, pomoha. Ni samo to, ne, in se zdi, da bi mi raziskovalci morali zelo kritično pristupiti do kriterijev znanstvene odličnosti, ki se vzpostavljajo na tovrstnih omrežjih in da tega ne poustvarjamo in da ne dovoljujemo, da se nekakršen kol način tovrstni kriteriji prenašajo v razpisne pogoje, ampak kako ne. To so omrežje za deljenje znanja, za povezovanje, ne pa za merjenje naše kvalitete ali pa rangiranje v znanstveni skupnosti. Ne. In da ne sledimo tem strategijam, da dosegamo visoke skore. Ker to so zadež običajno manipulacije in načini, kako ti prideš, blogi morajo biti korporativno sodelovanje, potem računalniški algoritmi nam potem sugerirajo članke za branje na osnovi, gre za kroženje in za poustvarjanje določene realnosti, omejene znanstvene skupnosti. No, mislim, da raziskovalci ne smemo pristati na to, da bi se ne vem, kliki iz ResearchGate pa akademije uvrstili v razpisne. Tu se pač absolutno strinjam, zato sem tudi to izpostavil, ne, kot ena ključnih kritik, ker ne da se recimo izklopiti, ne, skoraj na ResearchGate, ne, če bi kdo želel, ali pa na akademiji, ne, če bi kdo hotel biti
da bi se te, recimo, kar Research Gate upošteva tudi tene, ne, ki vam drugi dajo, ki vas sploh ne poznajo, vam povejo, kjer skills imate, ne, kompetence. Ne. To ima LinkedIn, recimo. Ne, so, to so zdaj iz LinkedIn-a, ki ima 500 milijonov uporabnikov in ljudje, ki jih v življenju niste videli, ne, vam povejo, da ste strokovnjak za neko področje in potem dobiš sporočilo in ti potrdiš, če si ali nisi. Ne. In to se pa vse preračunava tudi v ta stvar. In to je v bistvu čisto vigrce igral, ne, čisti fake, ne, brez veze. Ampak ja, ampak ta logika ne, pa v bistvu veča uporabnike, ne, ta prenos teh funkcij iz družbenih omrežij, ki so tudi ne, na, od followerjev do tega. No, ne, pa, ja, pa če raziskovalci samo klikamo jaz, yes, ne, tu ustvarjamo tudi. Absolutno, ja, to se strinja. In poleg tega, če pogledamo krajšo zgodovino omrežje, vemo, da vsake dve leti se novo pojav in določeno vsem zabreme. Tukaj ja. LinkedIn, številni so vlagali velike energije v svoje profile, zdaj je omrežje za to. Ne vem, če je zares za to, no, mi pa, mislim, ne, LinkedIn je zelo splošno, ne, ni akademsko, je pač ne, za službe, nasploh tam so večinoma manjši študenti, ne, mislim, po uporabnikih verjetno ne raste več to hita, ne, ima 460 milijonov uporabnikov, kar je neka številka, ki je lahko vsaj prodaja naprej, ne, ni pa več, ampak isto, ker so šli v premium del, ne, ker je en del je zastojne, del je pa plačljiv, ne, verjetno so se nam narobe točke pač odločili za ta prehod, ne, in se jim pač ni odreskovanj. To se absolutno strinjam in tu se, ne, zato pravim, da zadržkom, ne, se pač in te stvari in potegnat to, kar je za vas dobro, ne, zadržkom do teh umetno ustvarjenih pač kvantifikacij, itd. Ker lahko, ne vem, tako sledaš, koliko imaš skor, ne, če te skorke izrasti. Pa se malo primerjaš, koliko imajo kolegi na inštitutu, itd. Pa pa še eno pitno vprašanje. Če lahko objavim na blogi ali pa določenih spletnih linkah? A je direktna povezava? Kam, not v kot publikacija? Po mojem omogoča vse, ne, ker ima cel kup, ker tam podaš kak tip, ki je baš tudi neobjavljen, ne, z konci spet odlog, karkoli, no. Zdaj, ne, lahko gledam, ampak načeloma je možno vse, ne, malo pogled. Jaz sem gor dala tudi intervjue, ki sem jaz bila intervjuvana imena oseba in sem našla ljudi iz tujine, ki ne berejo slovenščino, da so klikali po tem, ker so prepoznali keyword in moje ime in to jim je nekaj pomenilo. Tako da, mislim, jasno je, da s tem mi konstruiramo nekaj, ampak živimo znotraj konstruiranega sveta. mednarodno veljavljene in to je lahko potem problematično. Se pravi, treba je, ARS je sporočiti, da to ne more biti merilo za kvaliteto tvojega dela, da oni poklikajo potem research gate profil in ugotovijo, a sve niste gate, imate pa malo citati sve zanašane. Ker kot ste rekli, ti citati niso citati, so mentions in je to nekaj posebno drugačnega in lahko nekoga zelo izstreli v orbito, nekoga pa zelo marginalizira kot slabega rezistata. Ne, pa še to je, mogoče danes pri citatih je, mislim, po mojem je debata apsolutno pase, kar se citiram iz tega. Tega tiče, ja, na neke mere, ja, ampak v tej masi objav, v dobesednoj industriji, mislim, se ti lahko zgodi recimo to, kar se je meni zgodilo, ne, tri leta za mojim člankom pride dobesedno isti članek, z isto poanto, ista dva avtorja obravnava, ne, mojega članka ni nikjer omenjeno. Ne, skratka, ampak pa ne zato, da bi, ampak se zgodi, ker je, ne vem, človek je pogledal
50-60 referenc, ne, v starih 40 jih je spustil, ker enostavno ni mogel vsega obdelati. Tako da danes zdaj pogledajte na te citiranosti. Še kakšne vprašanje? Vse, kar ste želeli vedeti o akademskih družbenih omrežjih, pa se niste upali vprašati. še zadnja priložnost. Notri je na vidiku nove omrežje. Takega, ne, ki bi dosegel pač o vseh teh dveh zaenkrat ni. Cel klub je vedno taki poskusov, ne, in kaj se bo, kot ste rekli, vsake par let, ker tudi vidimo, ne, da zares raste tale 3-4 leta, ne, to so nove stvari. Ne, to je področje, moja špekulacija za naprej bi bila, da bo slejko prej nekdo nekoga kupo spet in da se bo nekaj združil in ampak kdo, koga, kaj bo iz tega vam prišel, to je sam deležavac. Za nas kot raziskovalce bi bilo mnogo boljše, da bi bila ena sama mreža, tako se naj bi ukvarjali z dvema profiloma, dvakrat uploadali. Skratka, ta konkurenca oziroma razdrobljenost je lahko pozitivno, obenem pa ne veš, kaj bi, potem taktiziramo, ne, in smo na obeh. Tako da. In še komentar na Ahačevo, Ahačev komentar prej. Glede teh pač člankov, kako sta tista dva lahko pregledala 50 člankov, več pa ne. Se zato si pa te, se mi zdi, eden izmed uspehov teh dveh omrežij je to, da ti servira ta, glede na tvojo aktivnost keywordce, da ti servira ta prave članke, ker vsako leto je objavljenih milijon člankov, taka je številka, milijona letov. To je nemogoče slediti, a ne? Če ti pa program ponudi nek članek, ki ga poveže s tvojim profilom, s tvojimi aktivnostmi, bo pa večja verjetno, da boš ta enega od teh milijon tih člankov vsako leto objavljenih. Meni se je zgodilo recimo v nekem delu, da sem ugotovila, da je naš Kobis absolutno nekoristen v sodobnem času. Vsi iskalniki podelujejo. Potem keywordsov ne opisujejo. Vsi opisujejo neke predmetne oznake ali kako jih knjižničari imenujejo. Potem abstraktovni. A se vam daj, greste iskati po nemški bibliografski bazi, redko kdaj. Samo še te globalne, Google Scholar in potem ResearchGate. In se mi zdi, da nacionalne bibliografske zbirke na račun teh izgubljajo pomen in res niso več v korak zahteva sodobnega raziskovalca. In čist ne mislim, vse je Kobis preverjena baza. Kaj gor bi vse. In to napiše 300 član, nemam objav. Vse bo dolgo s to pogledal. To ne številka okrasna. Samo kdo te me zanima, kdo najde še kakšen članek preko Kobisa. Ne govorimo o tem. Jaz sam pravim, da Kobis ni čist zastavljen. Ne, seveda. Še nekaj treba, mogoče preko svojati o teh nacionalnih bibliotečnih zapisih, da postajajo vse bolj sofisticirani. Delo je že pri Buku, že lani so delovno naredili objavar, ko boš ti kot založnik pomogel uploadati vse. Abstraktne slovnico, primerit. To je zapravo to, kar je tukaj, recimo, katalože zapisi, pa je urbana, pa to se to je nekaj deja vu z temi znanstvenimi založbami, pa njihovimi digitalnimi repozitoriji, ki so vsi zdaj zaprti. Zakaj? Zato, ker so bili prej, ko so se nacionalne ustanove zgodile. Predno so nacionalne ustanove reagirale pa ponudile te repozitorije, odprte sisteme, to, kar je zdaj v Horizon 2020, ne, se je že zgodil Elsevier, se je že zgodil pač Thomson Reuters, pa te citatna metrika. Prepozni so, ampak jaz tudi mislim, da bo šlo to v smer, ko se bo skoraj digitalizirala, ko skozi več teh podatkov in ko bo tudi ta bibliometrija, pravzaprav bolj objektivna rata, je pa ključno pri bibliometriji to, kar je kolegica prej upozarjala, seveda ne to, da je tukaj vsa analitika na voljo,
Ampak ključen problem je to, da je nekdo zlorabi in uporabi za, za to, da interpretira neke tajne, kot recimo financiranje znanosti na številke, ki so metodološko lahko prešljive, pa poenostavijo, da bi to denarja, po domače povedano. Še kakšno vprašanje? Če ne, bi se vam bi se zahvalila Dejanu Lontesu za današnje predavanje, vam bi se zahvalila za interes in obisk in se vidimo na prihodnjem srečanju. Hvala lepa.